Dobro jutro, prav vse. Lepo pozdravljeni, lepo, da smo se danes zbrali na tem webinarju. Danes bomo poskušali v naslednje pol ure predstaviti mobilno aplikacijo, se pravi novosti v mobilni aplikaciji Intrix, se pravi našega programa Intrix. Zdaj bi vas na začetku morda pozval samo k temu, da če boste imeli kakršnakoli vprašanja, dajte jih sproti napisati v ta chat od spodaj. In bom se potrudil, da jih odgovorim ali tekom webinare ali pa potem po koncu. Tako da vsa vprašanja, ki jih imate, dajte kar posredovati. Jaz pa se bom potrudil, da dobite odgovore na vse, kar ste vprašali. Jaz bom danes vam poskušal predstaviti vse novosti, ki jih imamo v mobilni aplikaciji skozi iOS napravo, se pravi skozi iPhone. Vse te funkcionalnosti, ki jih kažem dejansko skozi iOS telefon, so zelo identične ali pa precej podobne tudi na Androidovem telefonu. Tako da lahko potem vse to uporabite tudi pri uporabi Androidovega telefona, tako da ni dobenih težav. Zdaj, preden bi mogoče začel, bi vas opozoril na to, da vse tiste, ki še nimate morda mobilne aplikacije nameščene, jo dejansko poiščete v Playovi trgovini od Google, se pravi Google Play trgovina, ko jo imate, ali pa Apple Store, Appleova trgovina, ne? Se pravi Google Play Store ali pa Apple Store in tam noter poiščete samo Intrix. In ko boste poiskali Intrix, boste imeli možnost namestiti si to brezplačno aplikacijo. Ko si jo boste namestili, vas bo aplikacija vprašala po uporabniškem imenu in geslu. Se pravi, tukaj pa morate potem vpisati vaše podatke, ki jih imate, ki so identični, kot jih imate za dostop do vaše normalne spletne različice. In vpišete uporabniško ime, vpišete geslo in zelo pomembna zadeva je tukaj, če to zbrišem, tukaj je primer domene, ne? Se pravi vaša domena, vaš naslov aplikacije. Primer je tukaj podjetje.intrix.si. Zdaj, se pravi to, kar imate vi naziv vaše aplikacije. Zdaj, večina tistih, ki dogostujete na naših srežnikih, imate vaše podjetje.intrix.si, ni pa to nujno, ne? Se pravi, to domeno morate vedeti in ta domena je ista, kot se pojavlja v spletnem brskalniku zgoraj, ko vpišete v URL vrstico. Jaz bom tukaj opisal crm.intrix.si in gledajte, to so vsi podatki, ki jih morate opisati. In to spišete samo prvič, da vas ne bo strah. Naslednjič tega ne boste rabili opisovati. Ne? Tako da sedaj se samo prijavimo. In avtomatsko smo prileteli na koledar. Sedaj, če bi želeli zamenjati začetno stran, to smo ravno kar, to je že ena od novost, ki smo jo naredili, če bi želeli vi avtomatsko kot prvo stran, da bi prišli direktno na podjetja, ne? Ali pa, če nimate nastavljeno sedaj, da bi želeli na koledar, lahko to naredite v nastavitvah. V nastavitvah, če kliknem na nastavitve, imate en nov razdelek, eno novo možnost, vstopna stran. Da morda še tega danes nimate vsi vklopljeno. Zaradi tega, pač preverite, zaradi tega, ker je enostavno tako, da jaz imam eno različico preden jo vi dobite, ne, da testiramo zadeve. Tako da, če še ni to vklopljeno, bo zagotovo tekom tega tedna. Potem si updatete aplikacijo in boste videli. In vi si lahko tukaj nastavite, kaj želite kot vstopno stran. Ali je to koledar, ali so to podjetje, ali so to aktivnosti, reklamacije, sestanki, karkoli. Tukaj si lahko sami nastavite in vedno, ko boste se prijavili, se pravi potem v aplikacijo, vedno bo potem ta prva stran tukaj na voljo. Tako, zdaj, če smo že pri nastavitvah, mogoče jih tudi pogledamo do konca. Se pravi, na začetku imate razdelek osebne nastavitve, kjer si lahko dejansko nastavite vaše osnovne podatke, opišete. Tu je pomembno recimo, da si opišete mobilni telefon, če želite, da dobivate tudi SMS opomnike.
Se pravi, v tem primeru napišete mobilni telefon, mail je tudi pomemben, saj vsa obvestila dobivate potem tudi na mail. In vklopite si, se pravi, jezike, kateri jezik uporabljate, država. Država je recimo tukaj pomembna za eno zadevo. Če imamo recimo državo Slovenijo, se nam na koledarju prikazujejo slovenski prazniki, lahko si pa dodamo še recimo državo Hrvaško zraven ali Avstrijo in potem bodo se prikazovali tudi prazniki od teh držav. Tako da to potem tudi za tiste, ki delate v tujini, si lahko mogoče tudi vklopite ostale države, da spremljate tudi praznike. Ostali podatki pa morda niti niso toliko pomembni kot naslov, ok, rojstni dan, da se tudi vidi potem v koledarju, kraj, funkcija v podjetju, priimek, telefon, pošta. Tako da bom šel nazaj. Potem v drugem razdelku imate obveščanje. Pri obveščanju je tako, da imate vi že po defaultu, se pravi prevzeto vklopljene email obvestila in pa potisna sporočila. Potisna sporočila so tista sporočila, push notification jih imenujemo v angleščini in pridejo dejansko direktno na telefon. Pojavi se vam tu zgoraj, ponavadi se pojavi tako, kot ste to vajeni iz vseh ostalih programov na telefonu, ne, se pravi aplikacije, da se vam avtomatsko pojavi obvestilo na telefonu. In Intrex deluje na podoben način, se pravi, če vam kdo ne doda nalogo, boste vi dobili push notification, če imate nameščeno mobilno aplikacijo. In če ste dobili povabilo na sestanek, boste tudi tukaj dobili potem to potisno sporočilo. Če tega ne želite, si seveda lahko to izklopite. Te dve kljukice date tukaj v stran. Lahko si pa dodatno nastavite, bodi si push, bodi si email obvestilo ali pa potisno sporočilo za neke dodatne zavihke. Kaj bi to bilo v praksi? Recimo, tukaj bi si jaz lahko pri potisnih sporočilih nastavil, da želim, da me za vsako priložnost dobim obvestilo. Se pravi, mene zanimajo, ko moji sodelavci vpisujejo nove priložnosti v sistem. Jaz želim spremljati vsako novo priložnost, ki se vpiše, želim dobiti obvestilo. Če to shranim, bo se mi to zdaj zgodilo. Se pravi, dobim na telefon obvestilo ob vsaki novi priložnosti. Lahko bi se dal v vsakem novem sestanku aktivnosti, ampak teh obvestil bi potem bilo verjetno veliko. Tako da to si lahko nastavite vsak uporabnik zase in po meri. Naslednja zadeva, stopna stran smo pogledali, sprememba gesla mislim, da ni. Tukaj pomembno, karkoli govoriti, zelo pomembna zadeva naprej je potem identifikacija klicev. Kaj zdaj to pomeni? Intrix aplikacijo, Intrix mobilno aplikacijo smo mi povezali z imenikom iz, se pravi, Intrixa in pa vašega telefona. Kaj zdaj to pomeni? Če mi zdaj to vklopimo, kako se to vklopi? Tu je zdaj razlika, to je treba povedati. Identifikacija klicev na Apple-ovih napravah, se pravi na iPhone-ih, je potrebno vklopiti. Na Androidovih telefonih ni potrebno nič vklopiti, je to že avtomatsko vklopljeno, vsak uporabnik že ima to narejeno. Se pravi, odprite nastavitve, kliknite na phone, na to call blocking and identification in omogočite Intrix. Če se to mogoče pokažem, kako se to vklopi, grem na call blocking and identification in tukaj noter označim, da je Intrix vklopljen. Samo sledim tem navodilom. In gledajte, avtomatsko vam mi ta razdelek izgine in to pomeni sedaj nekaj, da če bo mene nekdo klical na telefon in ga jaz nimam shranjenega v mojem osebnem imeniku, imam pa ga shranjenega v Intrixu, mi bo to dejansko tukaj se izpisalo. Glejte, tu je ta primer. To je številka, piše Intrix dvopiče in tera deo. Se pravi, številka, ki je jaz nijam shranjene v mobilnem telefonu, ampak je shranjena v bazi Intrixa med kontakti ali pa med podjetji, avtomatsko sistem zazna. Ne? In to pomeni, da lahko dejansko prepoznamo klice iz Intrixa, ko nas kličejo nekdo. Ne? Se pravi, dohodne klice lahko prepoznamo. Probajte, kar poskusite to narediti. Ne? Vklopite si, Da boste videli, ko vas bodo klicali, ko vas bodo vaše stranke klicali, kako bo vam to koristno potem. Ne?
Tako. Naslednja zadeva pri nastavitvah je potem, ja, v bistvu to je to, sprememba gesta še ostane, pa potem so samo informacije o intriksu in pa pomoč in pa odjava. Tako da tukaj to ni potrebno. Gospa Tina, ravno kar sprašujete, kje se nastavi to, da vidim, kdo me kliče. Se pravi, to se nastavi tukaj, odvisno, kater telefon imate. Če imate Apple telefon, greste v nastavitve in omogočite identifikacijo klica in sledite tam tistim navodilom. Če pa imate Androidov telefon, pa to že po defaultu, se pravi, privzeto vklopljeno. Če boste imeli težave, dajte se po webinarju samo obrniti na mene, pa vam to pomagamo, če bi bila kakšna težava recimo na določenem telefonu. In potem boste za vse dohodne klice, če se bodo najdli v Intrixu, se pravi v Intrixem imeniku, vam bo izpisalo, kdo vas kliče. To je za dohodne klice. Imamo pa potem tudi dobro funkcionalnost za odhodne klice, ki so tudi pomembni. Se pravi, kadar mi kličemo določene kontakte iz CRM-ja, to lahko za na zelo enostaven način naredite, bodi si iz kontaktov, ne, da poiščemo nek kontakt in potem kliknemo na telefon in ga kličemo. To je en način, da ga se pravi mi poiščemo, drugo pa je, da imamo v koledarju določene planirane aktivnosti. Se pravi, mi si v koledarju planiramo aktivnosti, koga bomo poklicali oziroma na kakšnem sestanku in če gledajte, jaz da tu kliknem na neko aktivnost, ki jo imam, imam takoj možnost klica. Se pravi, na svojem koledarju se mi pojavi danes je 14. juni, ob 9. uri bi moram poklicati Anito Bezjak, ker želim, se morava dogovoriti glede potrditve sestanka. To lahko samo z enim klikom naredim, kliknem in jo že kličem. Ne? Ali pa ji pošljem SMS, celo v tem primeru. Ne? Se pravi, več načinov je, kako poklicati in seveda vse koledar bomo še potem kasneje pogledali. Sedaj bom jaz poskušal poklicati sodelavko, da boste videli, kako to izgleda. Se pravi, tukaj imam shranjeno Petro. Jo pokličem na mobilni telefon. Dogovorena smo, da se mi Petra oglasi. Tako, že zvoni. Sedaj se bo Petra oglasila. In midva se sedaj pogovarjava. Se dogovorimo za določene zadeve, prekinem klic, se pravi, v tem trenutku prekinem klic in gledajte, kaj se zgodi. Aplikacija me avtomatsko vpraša, če želim zabeležiti ta klic. In dam tukaj da. Odvisno, kaj smo se seveda dogovorili, ampak ja, recimo, da smo se sedaj dogovorili, da se slišimo jutri, glede neke zadeve, si dodam novo aktivnost in rečem, pokliči glede prevzema v skladišču. To dejansko lahko naredim na parkirišču kjerkoli, ne? Se da to narediti in gledajte, samo kaj moram narediti je, da datum rečem jutri ob 9:30 to naredi. Ne? Ko gledajte, vse ostale je izpolnjeno, avtomatsko je že izpolnjeno podjetje, kontaktna oseba, kateri pripada. Tako da, danes ko vam sistem vse avtomatsko izpolni, ker ve, da smo komunicirali s to Petro, s tem kontaktom in sedaj imamo že zabeleženo to aktivnost na koledarju. Če grem jaz sedaj na 15. se postavim, gledajte, imam tukaj pokliči glede prevzema v skladišču Petra Vajda. In se pravi, samo postavim se jutri ta dan na to aktivnost in spet lahko pokličem. Ne? In ko to naredim, ko sem poklical, zaklukam in rečem, ta klic sem opravil. In seveda teh klicev je lahko veliko. Ne? Veliko se danes komuniciramo in veliko si dajemo nekih obljub, da bomo nekaj naredili do naslednjega tedna, da bomo poklicali potencijalne stranke, obstoječe stranke naslednji teden, naslednji mesec in to vam kot pripomoček potem res pomaga, da ste organizirani in da držite svoje obljube, če nekomu rečete, da ga boste poklicali čez en mesec, da ga boste res poklicali. Sistem vam pri tem maksimalno pomaga, da imate čim manj dela
in da dejansko res opravljate potem samo tiste zadeve, ki jih morate, da vaš posel teče brezhibno. Seveda niso tu samo na tem urniku aktivnosti, kot klici imamo tudi naloge. Vi si lahko dejansko dajete naloge sebi, lahko dajete naloge ostalim sodelavcem. Imamo potem tudi možnost spremljanja sestankov, jasno, če imate neke sestanke, se doda sestanek. Ga bom dodal, testni sestanek. Od 10. do 11. ure določite, s katerim podjetjem je ta sestanek. Avtomatsko se vam izpolni lokacija sestanka. Določite kontaktne osebe, če so na voljo prisotne sodelavce. In gledajte, zemljevice vam avtomatsko izriše, shranite. In če sedaj pogledam in kliknem na ta sestanek, ki sem si ga tukaj opisal, imate možnost izrisa zemljevide, se pravi, jaz sem pisal, da imam sestanek na Gorenju, Partizanska cesta 12 v Velenju, od spoda je zemljevid in če kliknete na zemljevid, se vam že avtomatsko odpre direktna, se pravi, prevzeta aplikacija za navigacijo. Ne? V tem trenutku je to Google Maps. Ne? In gledajte, avtomatsko se lahko navigiram in že iz avtomobila z enim klikom dejansko pridem do lokacije in ne rabim zdaj pretipkovati in iskati naslova in tako naprej. Če si boste sestanek zabeležili skozi Intrex, boste lahko avtomatsko se navigirali v avtomobilu in prišli do te točne lokacije. Tako da to je en kup nekih koristni zadev. Seveda na samem sestanku lahko potem tudi po sestanku ali mogoče tudi v kakšnih primerih tekom sestanka napišete poročilo. Ne? Poročilo je v razdelku poročilo. Zdaj ena zadeva je, če ste videli na začetku, tega ni bilo vidnega. Ne? Mi imamo tukaj dve možnosti. Od spodaj prikaži vsa polja, pa skrij polja. Ne? Kaj za to pomeni? To pomeni, da pod prezeto mi prikazujemo samo tista polja, ki so trenutno izpolnjena, se pravi, da so lepši ti izpisi, se prikažejo na začetku samo tista polja, ki smo jih že opisali, ki so opisana. Ne? Če pa damo prikaži vsa polja, se pa prikažejo tudi ta polja, ki so prazna, ki še nimajo teksta ali vrednosti noter. In tukaj lahko sedaj kliknem na poročilo, moram iti seveda na uredi, vpišem, kliknem na prikažu vsa polja, poročilo, dodam in tukaj lahko napišem, kaj smo se dogovorili. Na sestanku dogovorili smo se. Se pravi, ne rabite računalnika, lahko kar tukaj to delate. Dogovorili smo se, da bomo pripravili ponudbo, ne, se pravi, zdaj lahko to dejansko potem tudi oblikujete na kakršenkoli način, imate editor noter, ne, in tako naprej, ne, se pravi, lahko potem napišete neko poročilo. In to je seveda shranjeno na sestanku in tudi ostali sodelavci potem, če imajo pravice, to že avtomatsko vidijo. Se pravi, informacija kroži znotraj vašega podjetja. In če pogledamo, se potem to poročilo vidi na ta način. Ne? Lahko ga seveda tudi napišete na računalnik in se bo potem videlo na računalniku. Se pravi, to je na urniku zdaj pomembno. Pomembna zadeva na urniku je tudi ta, da lahko vi pregledujete ostale koledarje. Pomeni, gledajte, koledar imamo prevzeto nastavljen na sebe, se pravi moj koledar. Ne? Če se postavite gor, imate možnost že nekih skupnih filtrov, se pravi moj urnik, pregled odsotnosti, pregled sestankov. In če kliknem jaz na pregled sestankov, pomeni, da se mi prikazujejo na urniku vsi sestanki vseh mojih sodelavcev. Ne? Se pravi, to so vsi sestanki, ki potekajo v našem podjetju. Če kliknem na pregled odsotnosti, se mi pojavijo vse odsotnosti, ki jih imajo moji sodelavci opisane. Če pa grem na moje filtre, se pravi, to so skupni filtri, pa potem še moji filtri, pa imam jaz sedaj tukaj nastavljene urnike ostalih zaposlenih, se pravi, mojih sodelavcev. Urnik od Jureta je to recimo, tukaj imam potem urnik od Miha,
ne? Se pravi, kakšne aktivnosti ima Miha ta dan, urnik odžive in pogledamo, v katerih dnevih je prosto in tako naprej in katere aktivnosti ima in tako naprej. Ne? Te urnike si lahko vi sami nastavljate. Zdaj pa, kak si to nastavite? To si pa nastavite znotraj spletne različice aplikacije. Ne morete si tukaj, ampak si v spletni različici shranite moje filtre na urniku in ti se bodo avtomatsko prikazali potem tukaj. To je dejansko ta funkcionalnost. Se pravi, vedno se vam bodo prikazovali vsi filtri, ki jih imate vi shranjene na spletni različici. In tako lahko potem pregledujete tudi ostale urnike, vaši zaposleni dodeljujete naloge in planirate dejansko časovno, kdo je v katerih urah zaseden in kdo je prost. Tako, gremo mogoče sedaj na, ok, mogoče bi še to pokazal, se pravi, če se jaz sedaj postavim na 22. juni in bi želel skočiti na trenutni dan, zgoraj levo, pogledajte, je ena ikonica 14 koledar, zdaj sem jo kliknil, se je sivo obarvala. Če kliknem sem, se avtomatsko prestavim na trenutni dan. Še bom enkrat to naredil, grem na 30. In če kliknem na to ikonico, gledajte zgoraj levo, se avtomatsko prestavim na trenutni dan. To je super, ker ko se mi predstavljamo po tednih, tu lahko dejansko seveda po mesecih se preklapljate in pogledate aktivnosti za pretekle mesece, potem se s to ikono avtomatsko vedno vrnete nazaj. Ena zadeva, ki je pomembna potem in je tukaj desno ikona na koledarju, se pravi čist desno, zdaj se je sivo obarvala, je so moje zapadle aktivnosti. Tukaj noter so pa tiste aktivnosti, ki so potekle. Se pravi, mi smo si jih planirali, da jih bomo naredili na določen dan, vendar jih nismo. To se pač v prodaji dogaja. Jasno, vseh prodajnih klicev, ki jih imamo planiranih, ne izvedemo na točno določen dan, ker smo na drugih sestankih in podobno, ampak pomembno je, da mi tega ne pozabimo. In tu noter jih imamo. In sedaj lahko dejansko tukaj pogledam, aha, tukaj nisem naredil neke določene naloge, poročila, bom to sedaj naredil ali si pa prestavite potem na nek drug datum. Ne? In če to naredite, date samo kljukico in že izgine iz tega seznama. Ne? Tako da, to je potem, kar se tiče zapadlih aktivnosti, čisto desna ikonica, plusek, desno zgoraj, pa je, da vi dodate neke aktivnosti. Se pravi, dodate lahko aktivnost, sestanek, nalogo, odsotnost, zaznamke. Tisti, ki imate aplikacijo Pomeri, lahko tudi kakšne servise, delovne naloge, karkoli pač imate možnost na urnik dodajati. Mogoče bi tukaj poudaril samo eno zadevo, ti zaznamki. Zaznamki so recimo nekaj, kar nihče drug ne vidi. Ne? Če imate recimo zobozdravnika, si to upišete noter, in tega ne bodo vaši sodelavci videli, to vidite potem samo vi in je tukaj en zaznamek. Ob 10. uri imam zobozdravnika. Tako da lahko tudi uporabljate za privatne namene te zaznamke znotraj Intris koledarja. Tako, gremo naprej. Zdaj, ker sem ravno prej na urniku razlagal o filtri, bi mogoče sedaj samo še tukaj pojasnil, kako je filtriranje v ostalih zavihkih, ki jih imate, se pravi podjetja, kontakti, priložnosti, aktivnosti, sestanki, maili in tako naprej. Vi imate dejansko možnost filtrirati po, se pravi spet po mojih filtrih, se pravi po skupnih filtrih, se prečujem skupni filtri, recimo na podjetjih imamo to aktivna podjetja, moja podjetja, ali pa po mojih filtrih, da si lahko spet nastavite nek poljubni filter na spletni verziji aplikacije in bo to tukaj vidno. Recimo na priložnosti bi to bilo smiselno, da bi si nastavili moje filtre, da imate skupne filtre, ki so že prednastavljene, te vidite, potem pa imate moje filtre, da si nastavite recimo moje uspešno zaključene naloge, moje uspešno zaključene priložnosti, ki sem jih naredil ta teden, prejšnji teden, se pravi, te filtre si lahko sami nastavljate in potem se avtomatsko vidijo v mobilni aplikaciji. To je, kar se tiče filtriranja. Iskalnik vam je poznan, deluje, zagotovo ste ga uporabljali, deluje tukaj preko iskalnega niza, opišete
določen niz besede in vam avtomatsko najde potem nek zapis. Ja, zdaj pred časom smo spremenili tudi, da imate na podjetjih in pa na kontaktih možnost teh avatarjev. Mi tem imenujemo jih avatarje oziroma naslovne slikice, kakorkoli to imenujete. To je dejansko samo na podjetjih in kontaktih, na priložnosti potem tega več ni. To pa zato, ker si lahko potem za določeno podjetje dodate tudi nek logotip noter ali pa slikate, bom rekel, neko tablo z njihovim nazivom podjetja in tako naprej. Se pravi, da svoje partnere, s katerimi delate, na nek način tudi razločite. V primeru, da slikice ni, da slikice ne dodate, je pač neka privzeta barva in pa zraven črka napisana za podjetje. In sedaj, če jaz recimo kliknem na določeno podjetje, bom dal ta primer, gledajte se avtomatsko, mi temu rečemo glava, naslovna glava podjetja se pokaže. Ne? Se pravi, to pomeni, da imate takoj možnost na podjetju klikniti na sporočilo, telefon, e-pošto in pa spletno stran. Kaj za to pomeni? To pomeni, da lahko vi na hiter način ali pokličete stranko ali pošljete mail stranke, ne? Gledajte se avtomatsko že odpre, prevzete e-mail brskalnik ali obiščete spletno stran stranke, ne? In grete takoj na spletno stran. Tako da, to imate na podjetjih, isto zadevo potem, če grem na kontakte, pokažem, kar je še, mogoče še bolj smiselno pri kontaktih. Če grem na Petrovajda, se pravi, imamo sporočilo, SMS, telefon, e-pošta, od spodaj pa potem vsi podatki, ki so relevantni. Pomembna zadeva je tudi v zavihku povezano, se pravi, to je zdaj podrobno, lahko pa se postavim v povezano. Tukaj pa imamo mi dejansko povezane zavihke, ne? Se pravi, to, kar od spodaj vidite v spletni različici, vidite od spodaj možnosti, ki so, ne? Se pravi, priložnosti, aktivnosti, sestanki, maili, vse, kar se dogaja s to stranko, s tem kontaktom. In tukaj, če mene zanima, koliko klicev sem jaz imel s Petro, jih tukaj pogledam, to so aktivnosti, ne? Lahko pogledam sestanke, ki sem jih imel z njo, lahko pogledam vse priložnosti, ki jih imam za Petro iz podjetja Intera in tako naprej, ne? Na kontaktih vidimo te zadeve, če pa grem na podjetje, pa imam še dejansko teh povezanih zadev več. Se pravi, pri podjetju imamo povezane zavihke, kontakte, priložnosti, aktivnosti, sestanke, maile, reklamacije, naloge, dokumente, karkoli. Tudi GDPR soglasja, sedaj se pravi ta modul, ki ga imamo, ki ga je možno tudi vklopiti. Se pravi, to je za to, kar se tiče nekih osnovnih zadev in pa pregleda kartice stranke. Moram povedati še eno zadevo. Pri kontaktih imate na voljo, ko dodajate nov kontakt, tudi možnost skeniranja vizitke. Se pravi, dodali smo celoti funkcionalnost, skeniraj vizitko. Jaz jo tukaj žal nimam zraven, da bi vam pokazal, ampak dejansko samo iščete vizitko, ki jo imate, ne? In sistem avtomatsko potem prepozna in vam napolni podatke, ki jih pač najde. Zdaj v veliki večini to deluje tudi na način, da se prepozna podjetje. Se pravi, v primeru, da pa podjetje ne najde, pa morate potem podjetje ročno opisati vse ostale podatke, ime, naslov, pošta, kraj, mail, spletna stran, pač kar je na vizitki, to pa bolj kot ne prepozna in doda avtomatsko noter. Kar je fajn, če dejansko ste na kakšnem sejmu, ste na poti, dobite neke vizitke, lahko dejansko samo na ta način hitro dodate nov kontakt noter in ni potrebno pretipkovati vsega. Tako, če imate kakšno vprašanje tukaj, dajte kar vprašati. Dajte kar vprašati, bom odgovoril. V tem času bi še pa jaz želel mogoče pokazati, se pravi, eno zadevo, ki tudi pride prav in jo veliko naših strank že uporablja. To so pa recimo dokumenti.
vsi, ki imate dejansko zraven neke prodajne, stroge prodajne aktivnosti, še mogoče kakšno potem izvedbeno fazo, da morate iti v proizvodnjo, da morate iti recimo na nek objekt, karkoli, ne, v končni fazi pogledati vaš produkt, vašo storitev, imate možnost slikanja fotografij, se pravi fotografiranja, in lahko potem te fotografije na hiter način dodate v aplikacijo. Če zdaj jaz tukaj izberem datoteko in rečem fotografiraj, lahko naredim eno sliko, rečem use photo, odvisno pač kako imate nastavljeno, in gledajte, datoteka se nalaga in s tem bo ta fotografija zabeležena noter. Sicer me je zdaj tukaj javilo napako, mogoče zato, ker imam jaz namaščeno zdaj to zadnjo verzijo in je očitno neka težava tukaj, v vaši verziji tega verjetno ni. Se pravi, kakorkoli, vi lahko dodate potem vedno vse fotografije v sistem. In potem je možno dejansko tudi te fotografije pogledati. Ne? Se pravi, če se jaz postavim na neko, na nek dokument s fotografijo, jo na ta način pogledamo. Aha, tukaj je slikica. In to sliko je potem seveda možno takoj poslati po SMS-u, po mailu in tako naprej. Ni pa to zdaj smišljeno samo za slike, ne? Več kdo ima v dokumentih tudi PDF-je ali kakšne druge formate, recimo PDF ponudbe, PDF pogodbe. Vse to je možno odpirati potem tukaj na mobilni aplikaciji. Lahko odprete, vedno pogledate zapis. Ne? Tudi, če imate pod priložnostjo recimo določene podatke, jih lahko vedno odprete in potem pogledate znotraj dokumentov. Zdaj imam nekaj vprašanj, bom poskušal to sedaj kar sproti odgovoriti. Webinar, gospod Marko sprašuje, če bo webinar dostopen, saj bi ga radi delili s sodelavci. Ja, seveda, kot vedno bomo posnetek webinarja poslali po tem živem webinarju, se pravi, v roku od 2 ur boste dobili potem tudi dostop do YouTube-a, link, kjer bo webinar posnet. Gospa Ajda, kako vizitko poskenira, če podjetje ni vnešeno v Intrix? Ja, glejte, v tem primeru ne najde podjetja, ne, ampak izpolni vse ostalo, se pravi ime, priimek, naslov, se pravi ime, naslov, telefonska številka, vse to izpiše, vi pa potem samo še dodate podjetje noter. Ne? Imate možnost na kontaktu dodaj podjetje in se potem doda podjetje noter. Mobilna aplikacija za Apple ima težavo s skeniranjem vizitk, bomo preverili. Lahko, da ta teden je bila nova verzija, lahko, da je kakšna napaka in da potem ne pravilno poskenira teh, ne izpolni podatkov, pišete, da sploh ne izpolni nič. Bom jaz to preveril po tem webinarju, pa bomo potem pogledali. Tako, zdaj, če so kakšne vprašanje, dajte še vprašati. Jaz načeloma to, kar sem želel, te glavne zadeve predstavil, je pa tako, da seveda zdaj v teh pol ure nisem šel v podrobnosti. Ne? Se pravi, jaz se nisem zdaj posvečal vsem zavihkom, nisem sedaj recimo šel v podrobnost obravnave nekega prodajnega procesa znotraj priložnosti, ne? Pa lahko samo recimo za občutek pokažem, ne? Ko imate vi neko priložnost, nek potencialni posel, lahko vedno imate od spodaj tudi možnosti za te akcije, ki so tu čisto od spodaj, na dnu strani jih zdaj vidite, ne? Se pravi, na priložnosti dodate aktivnost, dodate sestanek, dodate dokument. Vedno lahko na vseh zapisih to dodajate, ne? Jaz samo kliknem nova aktivnost, se mi odpre in gledajte, vse je izpolnjeno. Določim samo zadevo, tip, ostalo imam čisto vse izpolnjeno in že imam novo aktivnost zabeleženo, ki jo moram narediti za to priložnost, ne? Se pravi, to je smiselno, da si dajete noter, ne? Za naprej. Čez 14 dni preveri, tu smo danes ste izposlali ponudbo, preveri čez 14 dni, kaj se dogaja s to ponudbo. Je šlo naprej, ni šlo naprej, so potrdili, niso potrdili, ne. To so te informacije, ki jih date noter. Še eno vprašanje, gospe Ajde,
Pri sestankih ne morete vnesti, lahko pa vidim tista, ki so že vnešena. Bomo preverili. Moralo bi se vnesti tudi poročilo. Glejte, vas bom jaz kontaktiral potem. Bomo to preverili. Če je slučajno napaka, bomo jo popravili. Zadeva je taka, zdaj, kar se tiče razvoja mobilne aplikacije, mi smo tukaj fejst agilni. Na vsakih 14 dni pride, bom rekel, kakšna nova funkcionalnost noter. Ne? In mogoče z kakšno pač z novim releasom, z novo verzijo, se kakšna zadeva kdaj pokvari, je kakšna napaka. Tako da, če ugotovite, da karkoli ne dela, da ni pravilno, ne, dajte prosim javiti, ker s tem izboljšujemo aplikacijo in potem dejansko izboljšamo samo uporabniško izkušnjo. Kar se pa tiče GDPR soglasij, pa je tako, da jih moramo mi vklopiti. Mi smo razvili en modul za GDPR soglasja, imamo tudi na blogu o tem veliko napisano, si lahko tam preberete, potem pa samo pošljete mail na podpora@intera.si in če bi želeli imeti ta modul, se vam vklopi in ga lahko potem uporabljate. In seveda tudi soglasja, recimo za tiste, ki fizično morda zbirate soglasja, je smiselno, da mogoče tudi kar slikate soglasje, ne? Se pravi, ga slikate, ga imate kot sken, kot dokument tukaj in napišete, kdaj je bilo pridobljeno soglasje, za kakšen namen je in shranite in imate to dejansko pod določenim kontaktom že zabeleženo. Tako je, GDPR vklop ni plačljiv in ga lahko dejansko brezplačno uporabljate. Ta osnovni modul je brezplačen, samo pošljete mail in se vam vklopi. Tako, jaz mislim, da so te zadeve glavne, ki sem jih tukaj danes želel pokazati v teh dobre pol ure smo skupaj, da sem jih pokazal. Zdaj, nisem mogoče se fejst v podrobnosti spuščal, zato ker sem želel predstaviti, bom rekel, čisto splošno, tudi za tiste, ki se še spoznavate z aplikacijo. Bom pa zelo vesel kakšnih povratnih informacij. Ne? Se pravi, če menite, da je bil webinar preveč splošen ali pa preveč podroben, ne? Dajte mi to napisati na mail, da lahko naslednjič naredimo mogoče bolj specializiran webinar, mogoče se dotaknemo kakšnih problemov, ki jih imate vi pri delu, recimo, ne, na terenu in bi želeli imeti. Imejte vedno v misli, da lahko sodelujete pri razvoju te aplikacije, zato dajmo komunicirati. Jaz večkrat v kakšnem blogu, ki ga napišem, poskušam pozvati vse naše uporabnike, dajte povedati, kaj vi rabite, ne? Ker ni nujno, da mi to vse vidimo na svojih primerih. Ne? Več bomo dobili nekih mnenj, lažje naredimo potem čim bolj uporabno aplikacijo in zato smo vsakega mnenja zelo veseli, ga vedno upoštevamo, se vedno o njem pogovorimo in vsi predlogi so vedno dobrodošli, zato ker ste vi tisti glavni, ki uporabljate to aplikacijo. Tako, jaz bi se vam potem na tem mestu zahvalil, posnetek vam pošljem na maile in smo na vezi naslednjič. Nasvidenje.